V maju mesecu, če smo za april nekako predvidevali, da naj bi se stvar nekje stabilizirala, potem seveda je maj nadaljevanje zgodbe, ki pa ima določene nadgradnje. Med drugim seveda ne samo, da se planeti že kar hitro, torej Venera že itak tam, Venera se bo recimo v dvojčkih ustavila. Merkur je po svoji retrogradnosti vedno zelo hiter in v maju bo celo prepotoval za dve znamenji razdalje, kar pomeni tako kot se Sonce prestavi v dvojčka, se bo iz ovna preko celega bika tudi Merkur že dokopal do sredine dvojčka. To pomeni, da bojo vsi osebni planeti takrat tam, kar pomeni, da govorimo o spremembah ali pa govorimo o odnosih. Torej tudi o prilagodljivosti. To pomeni seveda, da bo prihajalo počasi do sprememb. Te spremembe lahko pomenijo, recimo spremembe na političnem področju, spremembe na gospodarskem, spremembe v komunikaciji. Te sprememb načeloma nimam za slabe, vendar pa ne smemo pozabiti, da se bo v istem znamenju, nekje na sredi, natančneje 20. maja, zgodil Mrk, kar pomeni, da Mrk vedno prinese ali tedaj, ali pa nekaj kasneje, se pravi, da Mrk samo začne neke vrste proces, neke vrste Mrk v odnosih, ki bi ga bilo treba raziskati, torej narediti seveda astrološko povedano karto tega Mrka in pogledati, kdaj bi ta stvar potem se lahko zgodila na katerem področju. Vendar bi jaz tu upošteval dva druga elementa, ki se mi v tem mesečnem horoskopu maja zdita zelo pomembna. Uran v ovnu je tudi časno zelo že hiter, Pluton pa se v kozorogu obrača na svoj poti nazaj. To pomeni, če se Pluton obrača iz 9 proti nazaj in če oven štarta na 6,5 in potem pride približno do 8, to pomeni, da se pravzaprav dva počasna, težka planeta razmeroma hitro približujeta v kvadrat. To seveda pa zdaj pomeni kumulacijo določenih napetosti, in sicer na področjih, ki smo jih do zdaj nekako zapostavili, ker je bil neke vrste konsens, dajmo se zmeniti, daj se gremo, istočasno pa seveda so določene stvari še vedno tleče. To se pravi, da v ozadju se dogajajo neki procesi, ki pretijo k temu, da se bo zlomilo, oziroma da bojo nasprotja postala zelo veliko, vendar mi za te procese več ali manj sploh nismo imeli časa, da bi se ukvarjali z njimi. In v maju se bodo te stvari začele počasi kazati in peljati. To se pravi, ne govorimo o nekih malenkostih, ne govorimo o nekih napakcah, ne govorimo o nekih nesporazumih, ampak o tistih stvarih, ki so morda že od samega začetka, že nekaj mesecev nazaj bile jasne, da se z njimi ne bomo mogli kar tako sprijazniti ali pa soočiti ali jih premagati in vendar so nekako kar dolgo časa čakale. Zdaj, ali to pomeni kakšen princip ali pa kakšen zapis recimo v koalicijski pogodbi ali recimo kakšen zapis o tem, kako se mislimo izvleči iz krize, kjer seveda, če rečemo recimo, da bomo poskušali obvladovati 20 stvari naenkrat, je to vedno nemogoče, kdorkoli to napravi, tudi če se gremo recimo za družinski proračun, kaj še za kaj večjega. In seveda zdaj, če imamo neke vrste uspehe in če smo nekako stabilizirali in stanje in pričakovanja, vemo na čem smo, nas pa določene stvari še vedno čakajo in v drugi polovici maja se bodo te stvari že pojavile. Zdaj, ali je možno, da je tukaj recimo neke vrste Mrk ali pa Mrk v komunikaciji, govorimo o seveda Mrku v tretji hiši, ki je tudi komunikacija, ne samo odnosov, v Mrk v komunikaciji, tistih, ki naj bi se recimo dogovorili, dogovarjali, ali je to recimo Mrk v neke vrste odnosih s sosedi, kajti tretja hiša, spet govorimo, tretja astrološka hiša v prenesenem smislu mesečnega horoskopa, so to lahko sosedje, kar pomeni, da bi lahko recimo bili nesporazumi s Hrvati, ali je to lahko Mrk s tistimi, s katerimi se moramo pogovarjati, naprimer v odnosih z Evropsko unijo. Karkoli od tega je mogoče. Zdaj,
Če naj bi astrološko odgovorili, kaj od tega, seveda nam ne bi ostalo drugega, kot da si naredimo eno celo plahto, eno plejado nekih papirjev, kjer upoštevamo Slovenija, Evropska unija, Slovenija, Hrvaška, pa vprašanje, če je to vse, če ni morda še kakšna, ki jo ne bi mogli upoštevati. To se pravi, predvidevam, da bo prišlo do neke vrste kratkega stika, ko se stvari več ne bo mogli rešvati in bo potrebno nek zasuk v mišljenju oziroma dajmo se ustaviti in rešiti ta problem, ker drugače gre cela zadeva lahko, recimo, ali razpade, ali pa cel dogovor ne bo mogoč, ali pa celo način reševanja tega mogoče pride pod vprašaj zaradi nekega vprašanja. Čisto možno je, da bo tukaj recimo prišlo do prvih večjih razpok tudi v koaliciji in jih bo potem ob vsem ostalem reševala, kakorkoli bo vedla in znala. Seveda s kompromisi, ki pa bodo zaradi odnosa Urana in Plutona vsekakor nasilni. To se pravi kompromis na silo za to, da bi lahko peljali celo stvar naprej. Glede na to, da se Mars, ki bo takrat, ki se bo v maju že obrnul naprej, oziroma že konec aprila, da se bo Mars premikal ven iz opozicije z Neptunom, bi celo rekel, da te konfrontacije ne bodo posledica nekih slabih korakov oziroma nekih nastorjenih napak, ampak predvsem, da bo to problem nakopičenih težav ali nalog, ki so pred nami, pričemer seveda se že spričo časa, v katerem živimo, je jasno, da so nekatere večje. Konc koncev tudi pri sprejemanju zakonodaje je marsikateri zakon tiste sorte, ki ga čisto lahko požremo, nekateri ta teži se pa nekako se odlagamo, da bi se jih lotili enkrat, ko bi bil čas pravi. Tukaj se zna zgoditi, da čas ne bo ravno pravi, ampak se bo treba lotiti ravno tu, ker dogovor več ne bo šel v isti smeri kot prej. In še, situacija s tujci, torej v tem primeru najverjetneje z Evropo, bo tukaj še razmeroma dosti dobro, ker nam bojo dali še določen dodatni čas, da določene zadeve uredimo, vendar istočasno bojo pa postavili, predvidevam, v drugi polovici maja določene časovne, terminske roke, do kdaj je treba stvari postaviti, ker drugače bojo pa verjetno rožljali z nekimi pritiski. Tako da tu bi rekel, če prva polovica maja še pomeni neke vrste jasno vizijo, v kateri smeri gremo in obvladovanje situacije, pa za drugo polovico maja že predvidevam, da bo pa stvar že neprimerno bolj napeta, kot je bilo v zadnjih nekaj mesecih. Vse tisto, kar je začelo, kar se je posadilo v aprilu, da se počasi dobiva korenine, da se počasi krepi, ta neka krepitev je pomembna, ne? Neka stabilnost, krepitev, umirjenost je bistvena stvar meseca maja in pa užitki, znati uživati, se veseliti, znati dobre stvari, tudi pojesti, se imeti fajn in tako naprej. To je ta splošna energija maja. Tokratnega maja pa nam bo Venera, ki je tako in tako planet ljubezni, malo pohecela. In veste, maj povezujemo z ljubeznijo. Ne? Pohecela zakaj? Zaradi tega, ker se bo ravno maja obračala retrogradno. V tistem obdobju, ko je Venera v stacionarni fazi, ko je v fazi mirovanja, je njena energija izjemno intenzivna, močna, zelo, zelo močna. In takrat se lahko nam dogodijo kakšne zelo zanimive ljubezni, zelo zanimive ljubezenske dogodki. Lahko, kar se ustvarjalnega dela tiče, pomembni preblizki navdih, poseben navdih, lahko glede na to, čemer nam Venera vlada na tistem področju nekaj posebnega, neka sprememba, nek vrhunc, nekaj dašenega. Ampak najpogosteje, ker je splošna signaturica, pa Venera je le ljubezni, se dogodi v tem času nek pomemben čustven dogodek, nekaj se dogaja, nekaj ljubezenskega, nekaj pomembnega v tem smeru. Tako da je to 100% intenzivno na čustvenem področju v tistem obdobju in
Potem, ko se bo to obdobje, ko je Venera na isti stopini, na 23. stopini dvojčka, je od 9. do 22. maja. Čeprav cel mesec bo v bistvu zelo počasna, ampak prav ta moment je pa res ves čas na isti stopini. Ne? Obrača se pa 16. maja. In to je res en tak obdobje, ko so te čustvene stvari bolj pridejo do izraza. Zdaj, kasneje, ko Venera že fino steče, rečemo, v retrogradno fazo in ko potuje v retrogradni fazi, potem so ljubezni, ki se dogodijo v času retrogradne faze, že te fine retrogradne faze, tekoče, ponavadi, ko enkrat pride Venera direktno izvodenijo, nimajo smisla, so prazne, niso prave, razen, če imamo natalno Venero retrogradno, to je drugo. Ker smo bolj naravnani na retrogradno Venero. Ampak vsi ostali, večina nas, ko imamo direktno Venero natalo, pa potem to na te ljubezni niso tako grozno pomembne. Bo pa veliko dogajanja. Pozujte naše mladino, kako bo to hudo in kako se bo zaljubljali in odljubljali in vsega bo. Ampak potem, ko bo minil ta mesec, ko bo, mislim, več časa, ko mine vse to obdobje retrogradne Venere, potem pa tudi vpliv mine, ne? Drugače pa je, če se zaljubimo ravno v trajanju stacionarne Venere. Pa ne glede, ali bo šla retro ali potem direkt. Ne? In to pomeni v tem primeru 9. do 22. maja. To je izjemno, izjemno intenziven čas za čustvene zadeve. No, druga stvar, ki se dogaja v tem času, je, da je Merkur res hiter. Ne? Zdaj je prišel že iz retrogradnega gibanja in je že dobil svojo hitrost in je izjemno hiter, bo šel prek treh znamen. V tem času, tako da hiter Merkur nam pomeni bistro glavo, jasne misli, spretnosti, da se znamo znajeti in tako naprej. V osnovi dobra stvar. V tem času bo 14. maja delo trigon na Mars in to nam še dodatno daje bistrino, hitrost, znajdljivost, praktično uporabo naših mentalnih sposobnosti in tako naprej. Tudi čist konkretno ročne spretnosti in tako dalje. No, na koncu meseca 31. maja pa bo v kvadratu z Marsom. To pa pomeni, da smo prehitri, predrzni in lahko prinese kakšno nezgodo na cesti, v rokovanju z ostrimi predmeti in podobno, ne, ali pa k stroji, mašinami in tako naprej. Torej, takrat je potrebna večja previdnost. Ves ta čas bo tudi Pluton v sekstilu s Kironom. To pomeni, da imamo možnost zdraviti neko rano skozi preko transformacije, preko globjega soočanja z lastnimi čustvi in tako naprej. Ne? Znamenje ovna. Tako zelo praktično usmerjeni boste ovni v tem času. To pomeni kaj? Da boste razmišljali predvsem in najbolj v materialnem področju. Da bo to področje tisto res primarno, pomembno, da glavno in druge stvari ne bojo tako pomembne. Ne? Na ljubezenskem področju se vam lahko zgodijo zapleti, sploh če imate Sonce okrog 23 stopinje ali pa kakšen drugi planet v ovnu okrog 23 stopinje, so možni kakšni ljubezenski zapleti. Še vedno boste družabni, odprti, to je še vse na isti način kot v prejšnjem mesecu, ampak ta mesec se mi zdi, da bo poudarek na materialnem, na finančnem, torej kako si izgraditi res dobre trdne temelje, kako narediti stvari res tako, da bojo stabilne. Bike vas čaka zelo konstruktiven mesec. Samo zavesti vam ne bo manjkalo, odločnosti, moči tudi ne, volje, energije, dela tudi ne, tako da čeprav ste osebno bolj nagljeni k lenobi kot ne, vam je predlagam, da začnete, če že dolgo časa želite s kakšno športno aktivnostjo, ker zdaj vas bosta dva planeta podpirala in Sonce in Mars, tako da izkoristite to energijo za preboj, ne, kar najtežje je začeti. Ne. Če vam je to sploh v volji, ne, če vam to želi. Tudi Merkur bo sredinski del meseca potoval po vašem znamenju, torej od 10. pa do
24. maja, to je znak, da boste lažje izražali svoje misli, da boste znali bolj ustvarjalno se izražati, povedati, kaj mislite, da boste tudi intelektualno bolj odprti, tako da na splošno ugoden čas za vas. Zdaj, če gremo naprej na znamenje dvojčka, vam bo malo ponagajal, mislim, da tako mrk, ne, ki se bo zgodil na nuli, no, nuli dvojčka, to je 21. maja, ja, že mrk vas bo malo pohecal, pa še retrogradna Venera se bo šla obračati v vašem znamenju. Tako da kaj, pričakujte nepričakovano, ali kako se reče, nič naj vas ne preseneti v tem smislu. To velja tako na čustveno področje, kar se ljubezni tiče, vas bo malo zaneslo, zavrtelo, vas postavilo na glavo ali pa nazaj, kakorkoli že. Ne vse, seveda, ne vse dvojčke, tako to ne gre, ampak pač tiste, ki jim Venera se obrača res na kakšni pomembni stopini. In pa drugim, tisti, ko imate bolj na začetku znamenja dvojčkov, bo pa tudi mrk prinesel bistvene spremembe v smislu nekih novih začetkov, lahko na poslovnem področju, lahko na čustvenem področju, ne, sploh pri ženskah bolj na čustvenem, pri moškem bolj na poslovnem področju. Proti koncu meseca bosta tako Sonce kot Merkur že v vašem znamenju, tako da tisti zadnji teden bo več moči, bo več odločnosti in tudi več druženja in tako naprej. Znamen je raka, vam paše ta umirjena energija bika, ne? Vam je ok. To pomeni, da bo manj tistih vaših čustvenih ups and downsov, ne? Tega nihanja gor pa dol. In da boste imeli nek občutek trdnosti, stabilnosti, sprejeti boste od drugih, kar vam je prijetno. Neko materialno občutek tudi stabilnosti vam lahko to daje, kar je spet prijetno. Tako da mislim, da v osnovi dokaj spodbuden mesec, uporabite ga za druženje, za pogovore s prijatelji, za pogovore tudi s svojimi najbližjimi, da se ene stvari razčisti in tudi Mars vas bo podpiral v akcijo, v delavnost. Tako da jaz imam občutek, da boste imeli en prekrasen maj. No? Levi boste pač mogli, boste bolj aktivni. Veliko bo enega dela, veliko bo enih naporov, s katerimi se bo treba srečati. Včasih vas bo rešvala ravno vaša vztrajnost, ne, in nepremakljivost. Naučite se, da če se vam stvari zablokirajo, ustavijo za trenutek, da to ni nujno konc sveta, ampak da se pač išče nove rešitve. Še druga možnost je, ker pač Sonce tudi v konjunkciji z Jupitrom kvadrata, z vašim znamenjem, da so vaše želje preprosto prevelike. Mogoče ne bo nič napak, če se malo čite skromnosti, a ne? Ali pa samo pretehtati svoje želje, so res v skladu s tistim, kar nujno rabite, ne? Da bi bili srečni. Device boste v redu, mislim, pokončno po res kar nekaj mesecih boste dobro, odločne, energične, mentalno jasne, končno se vam bo sestavljala celotna slika vsega tega, čez kar ste mogli iti, ampak na ljubezenskem področju pa tudi kakšno device lahko tale naša Venera stacionarna malo poheca pa malo zavrti, ne? Tako da to bo treba pa malo bolj, rečemo, previdno. Ne tako zelo dramatično vse skupaj vzeti, ampak na splošno, ker bo energetska raven ok, ker bo občutek samozavesti spet, bo vse ostalo lažje. Ne? No, če gremo naprej na znamenje tehnice, to ni vaš mesec, to pa res ni mesec za tehnice, tako pač je. Mogoče, kaj lahko rečem v tem času, najboljši narediti, nekaj zase narediti. Nekaj zase, malo se umakam, če si lahko provoščite toplice, si jih provoščite, če pa ne, pa kakšne sprehode po naravi,
ampak res je čas za počitek, za odmik, za ne za nove začetke, ampak za en tak notranji, globok mir. Zdaj tista venerca, no, retrogradna, vam zna vseeno prinesti kakšen lep pogled, pa malo več smeha, pa druženje, pa zabave. Lahko tudi odpre kakšno vrata veselja in sreče, ne? Do vas, tako da pravite se pa smejati. Če vse ostalo stoji, pa se noče premikati naprej, pa si provoščite, ne vem kaj, komične filme ali pa kaj tašnega, tako da se človek fino nasmeje. Potem bo spet proti koncu meseca že, ne? Od 21. maja dalje, ko sonce vstopi v dvojčka in potem še Merkur 25. maja, po pa je že to čist druga energija, po pa mi že smo že spet glavne pa vesele pa v središču pozornosti. Škorpioni boste tako aktivni, delavni, odločni, ampak vsake toliko vam bojo pa tisti drugi s tistimi svojimi predstavami o svojim prav malo ponagajali, malo trme rodili, ne, ampak nič hudega, ker to vas bo spodbujalo. Ta neka tekmovalnost oziroma ta neka primoranost, da so tudi drugi ravno v isti bitki kot vi, ne, vam bo dalo sam še večjo moč, da ste še bolj trdovratni, še bolj odločni in še bolj šli sproti svojim ciljem. Ne? Tako da jaz mislim, spet zelo poslovno, spet ne čustva toliko, ne toliko ljubezen, ne te stvari. Zopet bo delo in pa poslovni projekti na prvem mestu. V zasebnih odnosih neka ali ohladitev, ali pa da se ne znamo čistko povezati, kot bi se radi. Manko komunikacije oziroma komunikacija, ki ni prava, ki včasih je preintenzivna, premočni odzivi in premalo poslušati, tako da več ne poslušati, več želati na tem, da se posluša partnerja, potem bo lažje, ne? Potem se lahko kakšna napetost spremeni lih obratno v bližino in tako dalje. Tako, zdi se strelce, čas za delo, no? Čas, da se neke projekte dokonča, tako včasih boste imeli občutek, ker ste malo ujetnik vsega tega, ne? Da bi bilo bolj se zabavati, pa se med fino, pa jeti kam ven, pa tako. Ampak preprosto je treba te stvari narediti in vi ste dovolj zreli in dovolj močni, da veste, da je to tako preprosto, da se od tega ne da pobegati, ne? Zdaj, v partnerstvu tale Venera, ki se obrača nasproti vašega znamenja, lahko prinese do nekih zapletov, lahko prinese zaplete, lahko, da se partner začne drugače vesti, kot ste navajeni. Pa kaj ne vam rečem drugega, kot da pustite čas v čas, da se nobena juha ne poje tako vroča, kot se skoha, da se lahko stvari obrne še v vašo korist časoma, ne? Tako da kar mirno suhranite. Ko z drugi boste se dobro počutili, boste imeli občutek, da, da stvari tečejo v skladu z vašimi željami. Ena taka mirna, tiha, globoka samozavest in to bo prinašalo tudi materialne dobrobiti. Ne? Ker bo vaša načrtovana akcija za prihodnost končno se odvijala na ta način, da vam bo prinesla tiste cilje, ki si jih želite. Ker je za vas vedno en občutek zmage, da se ali pa celo občutek pravičnosti. Čeprav ne vem, koliko je to res pravično, ampak občutek je tak, ne? Tako da mislim, da največ uspeha bo na poslovnem področju in bo tako, kar se tiče samozavesti, noter sam v sebi, a ne? Neka trdnost. Intelektualno tudi kozorogi v tem mesecu, predvsem v tistem obdobju od 9. do 24. maja, tako zelo vam potekla misel, zelo bo, se boste znali izražati in če boste imeli kakšen intelektualni izziv, ga boste lažje se boste lažje z njim soočili in bili lažje uspešni. Ja, vodnari boste imeli neke nove izzive, a ne? Ta energija bika spodbuja vašo trmo, svojo glavost, nekompromisnost, te malo manj lepe kvalitete vaše narave.
No, Venera vam bo vseeno pomagala iz sorodnega znamenja, da boste se, če ne drugega, znali vsaj zabavati, družiti se med fino, s prijatelji in druženjem. Tudi kakšna ljubezen se lahko zgodi za vse samske, oziroma se popestri odnos za tiste, ki so v odnosih. Vse je odvisno od vas, energija bo nabrana, bo, ampak do malih ne treba biti, ne, če ste kakšne spremembe, kaj načrtujete, kaj se sami potrudite, ne. Intelektualno paste jezik, no, sem pa tja vam bo hotel kar malo pobegant, in ne splača se prepirati, ker ni to nič, če bi bilo za kaj smiselnega, pa da morate vi ne vem kakšno voljo uveljaviti, pa da gre za res pomembne stvari pot tja, ampak kar tako nekaj, samo zaradi tega, ker nekdo misli, da je nekaj več, to se pa ne splača, ne. Pustimo tistim, ki mislijo, da so nekaj več, ne, imajo ta lažen občutek. Ribam bo prijeten čas, Mars se še vedno sprehaja po nasprotnem znamenju, to pomeni še vedno več bojevitosti, še vedno v odnosih majčkeno bolj močno reagiramo, a ne, in še Venera se bo obračala v kvadratnem znamenju, kar pomeni, da so možne v ljubezni tako male drame ali pa velike drame, kdo bi vedel, ne, ampak tukaj bo treba iskati ravnotežje, nek mir, da ne bi reagirali premočno. No, ampak kar je pa pozitivno, je, da boste pa intelektualno zelo umirjeni in videli zelo jasno stvari take, kot so, in da boste tudi tako samozavestni in trdni v sebi. In potem bo lažje tudi prenesti ali pa predelati kakšen zaplet v ljubezni, a ne.